Veliko stvari v mojem življenju me osrečuje, pa tudi žalosti. No, tokrat se bom osredotočila na stvari, ki me veselijo in osrečujejo. Seveda me osrečujejo tako kot najbrž vse ljudi na svetu, ljubezen, spoštovanje, prijateljstvo, iskrenost, biti sočuten do drugega in tako naprej, da ne naštevam. Ena od stvari, ki je pa z leti postala v meni še bolj pomembna, kot ko sem bila mlada, je pa sigurno mir. Sploh v današnjem času, ko se dogajajo te hude stvari po svetu, vojne, ne, v bližini nas, recimo Jugoslavija, ko je bilo kar vojna, pa potem v Ukrajini zdaj. Moram reči, da zelo težko gledam in poslušam o teh rečeh, ker me onesrečujejo. Mir je pa tisti, ki mene res osrečuje, ne? Najdem ga tako v sebi, pa tudi, kadar je v okolici, kjer jaz živim in bivam, ko so ljudje srečni in pomirjeni sami s sabo. Ne? Takrat sem tudi jaz zadovoljna in mirna. Ker eno je to, kar jaz čutim, obenem pa čutim tudi druge ljudi, ne? Ali pa svet, ki sem ga prej omenila, se pravi vojne in druge reči. Kje najdem mir, jaz tudi rada berem, ne, takrat sprehodi v naravi, plavanje, tudi pišem, ali pa zelo me recimo spominja, nekod smo pisali razglednice oziroma vizitke za novo leto, ne, je bilo obvezno pripisano miru, tudi želimo, ne. Mislim, da takrat, ko se vse to hudo dogaja, da sem jaz zelo težko napisala in miru, ne. Prej si to tako nekako avtomatično, ker dokler je mir tukaj, samo ta ne zavedaš, koliko je pomemben. Ne? Šele takrat, ko ga ni, ko ga izgubiš, takrat se pokaže prava vrednost miru. Jaz mislim, da se mir začne v vsakem človeku, ne? In jaz delujem predvsem iz sebe, ven. Če sem jaz poštena, mirna, ljubeča in tako. V glavnem, jaz ne dobivam slabih odzivov. To pomeni, da tudi če mladi ljudje, ne, če bojo oni pošteni, ljubeči, skrbni, a ne, da se bojo zanimali za so ljudi, da bojo gradili sebe, potem bomo vsi taki in ne bo drugega kot mir, bo mir tukaj. Ne začne se pri vsakmu človeku. Jaz lahko samo prek sebe vplivam na druge. To se pravi, da tudi mladi, če si tega res želijo, bodo na tem delali. Ne? In če bomo vsi na tem delali, potem bo mir prišel. Berem knjige, ne? Pač grem v svet te knjige, kar se tam dogaja. Nekoč, ko sem bila mlajša, sem jaz ogromno knjih prebrala, zdaj pa znam, da jih veliko manj preberem. Skozi knjigo jaz poznavam svet in ljudi, ne? Ker se tam dogaja vse sorta, kar v mojem življenju ni. Jaz sem mogoče ene stvari spoznala samo preko knjig. Govorimo o romanih, da ne govorimo o tistih pač knjigah, ki so strokovne, ne? Tam se veliko naučiš tudi pač strokovnih reči. Ampak s knjigo se odpiraš drugim ljudem, ne? In tudi ti se na ta način nekje odpiraš svetu. Jaz sem izdala 2 pesniške zbirke, a ne, v Tolmunu časa in Častim življenje. In noter vsaj pravijo, da so zelo tako pozitivne reči in mene zelo veseli, ko te knjige nekaj pomenijo ljudem, jim nekaj dajo. Ne, ko bomo mi nekaj dali, ne samo zahtevali, bo tudi boljše. Pišemo knjigo miru. Pridružite se nam. 22. aprila na knjižnem sejmu in 23. aprila na svetovni dan knjige in noč knjige.